Zavedanje, da študij predstavlja stroške, je nekaj povsem običajnega, saj se ta čez nekaj let povrne kot dolgoročna investicija v človeka oziroma v njegovo osebno rast. K temu načelu sledita tudi občina Moravske Toplice in Pomurska izobraževalna fundacija, ki sta letos podelili štipendije za tekoče študijsko leto. Ja, kar se tega tiče, je enotno, tako da pri proračunskih postavkah, ki se tičejo takih vlaganj, se pravi enkratne pomoči za novorojence in pa tudi štipendijske scheme, nikoli ni bilo težav. Velik doprinos k regiji pa predstavlja tudi Pomurska izobraževalna fundacija, katere osnovno načelo je finančna pomoč študentom in spodbujanje razvoja na tem področju, saj investicija v znanje predstavlja največje bogatstvo. Študenti seveda vsakšne leto radi čujejo, to, ki jih je to lokalno okolje ne pozabilo, ki to lokalno okolje tudi vidi njihove uspehe in seveda, ki se mi najbolje važno vidi, ki računa na njih. Ne. Zato moj pozdrav sigdar, resen sigdar, končen s tem, ki pa ja nikdar ne smijo pozabiti, odkud so doma. Letošnji razpis za pridobitev štipendij je bil namenjen tistim, ki so izpolnjevali razpisne pogoje. Slednji so bili, da ima študent stalno prebivališče v občini Moravske Toplice, je vpisal v najmanj drugi letnik do diplomskega študija, ni v delovnem razmerju, ne prejema drugih štipendij in ima povprečje ocen v preteklem študijskem letu najmanj 7,5. Štipendijo so tako lahko prejeli tisti, ki študirajo doma, kakor tudi tisti, ki so za študij izbrali tujino. Kakšne pa so želje glede štipendije v prihodnje? Ja, ideje imamo, vendar so časi taki, da mi ne moremo vplivati, da bi neposredno ponujali izven tistega, kar so seveda pristojnosti občine delovna mesta. Ne, veste, da so to vrtci, občinska uprava, čista narava, vse ostalo je prepuščeno trgu. Dela, ne, sploh pa je problem vlaganj v Slovenijo, morebitnih investitorjev, ki bi odpirali novo delovno mesto, predvsem nespodbudno davčno in ekonomsko okolje. Ampak to je širša tema. Naša štipendijska politika je predvsem namenjena to temo, da tisti študenti, ki so naši občani, ki imajo dovolj visoko povprečje in pa ki so uspešni pri svojem študiju, se pravi, da napredujejo, da vkoliko nimajo druge štipendije, ki bi se seveda izključevale, potem imajo pravico do te štipendije. Ta sicer ni ne vem kako velika, je pa med 70 in pa 140 evre. V letošnjem letu je občina skupaj s Pomursko izobraževalno fundacijo razdelila kar 35 štipendij v skupni višini nekaj čez 40 000 evrov. Višina štipendije posameznega štipendista pa je določena na podlagi seštevka točk. Na podlagi teh dejstev tudi predsednik uprave Pomurske izobraževalne fundacije dr. Mitja Slavinec pravi, da smo na dobri poti glede vlaganja v kadrovski potencial Pomurja. Najlepša številka je, ko smo v prejšnjem štiriletnem obdobju razdelili 1 milijon evrov štipendij študentkam in študentov. Ne? In na tom mestu seveda še en povdariti, ko si v upravi Pomurske izobraževalne fundacije delamo volontersko in to res sem z enega prepričanja, ko je stvar, ker delamo pomembno, ko pomagamo našim mladim, na srečo se spomnimo, kak je nam bilo, kdaj smo bili študenti in je vsakša takša ali pa kakša najčešja pomoč prav prišla. Ne? In vrlen, ko bomo naše poslanstvo v Pomurski izobraževalni fundaciji uspeli udejanjati tudi dale in zato na tom mestu iskrena hvala vsem občinam, ker sodelujejo s Pomursko izobraževalno fundacijo, to so tam še največji donatori. Še bolj se nam pa vidijo pomembni donatori z področja gospodarstva. Torej tisti, ker so te tudi eni najpomembnejših zaposlovalcev, diplomantk, magistrantov, pa ne nazadnje tudi doktorantov. In teh smo seveda še ekstra fejs veseli, zato ker oni tudi prepoznajo na recimo počitniških praksah, pa tudi sicer tiste, ker si zaslužijo pozornost, ker si zaslužijo podporo in na kar je lejko seveda ti računajo. Predsednik Pomurske izobraževalne fundacije dr. Mitja Slavinec pa je poudaril tudi vrednost samih štipendij in dejstvo, da lahko študentje občini s svojim znanjem veliko pripomorejo že med samim študijem. Mi smo resen fejst veseli, ko če že kamakoli odidejo, pa resen ne pozabijo, odkud so doma. In to je tisto najpomembnejše sporočilo, ko mladi seveda naj idejo tudi, si kakšne izkušnje poiskati, če jih pot odpela v svet.
to je neminovno dejstvo. Ne? Ampak naša izkušnja je, kakorkoli smo kontaktirali, in podobno izkušnjo imamo tudi pri Pomurski akademiji PAZU, kakorkoli smo kontaktirali, ga povabili, ga prosili za kakšno pomoč nazaj, jo je nikdar ne odklonil. Nasprotno, ljudje pač nekaj nadidejo, tam živejo v tisto novo okolje, imajo pač svoje profesionalne in druge izzive pa obveznosti. Če ga pa spomnimo, kaj bi pa lejko v domačem kraju iz tistega položaja, včasih celo fejs pomembno ga, lejko kaj pomagal, pa z veseljem to napravijo. In tisti, ki so ne pozabili, ki je to okolje tudi v njih vlagalo v času študija, pa so seveda toliko bolje dobrodošli in smo jih toliko bolje veseli. Tako ja, odziv je fejs pozitiven in se veselimo toga, ki tisti, ki jih občine in pa fundacija tudi sicer štipendira, ne nazadnje tudi prek Pomurske raziskovalne nagrade nagradi za najboljše diplome, ki so resno v življenju in pri karierah uspešni. Ines Zavec iz Moravskih Toplic je v študijskem letu 2016-2017 vpisana v četrti letnik univerzitetnega študijskega programa novinarstvo na Fakulteti za družbene vede v Ljubljani. Štipendistka občine Moravske Toplice pa v svojem študijskem življenju pravi naslednje. Meni je zaenkrat študij ni predstavljal nekih velikih problemov, istočasno še delam pač ob vikendih tudi v eni gostilni, tako da poskušam to dvoje nekako uravnotežiti, ko imam veliko dela, na fakt se pač učim, ostanem v Ljubljani, tam imam več mira. Na Fakulteti za družbene vede študiram novinarstvo za že četrto leto, imamo veliko sprotnih zadolžitev, tako da je pestro. Mogoče imamo malo manj izpitov, ampak zato je veliko več sprotnega dela, za katerega se moramo še posebej potruditi. Na večno vprašanje, kaj po študiju ali še boljše, bi se rada vrnila v Prekmurje in ne spravi. Ja, vsekakor se imam ideje vrniti v Prekmurje. Rada bi ostala doma, če bo tole možno. Najprej bi pač rada seveda zaključila ta četrti letnik in diplomirala, naprej bi rada šla na delat še magisterij, trenutno še zbira med dvema smerema, se bom tekom leta še odločila. Glede zaposlitve pa ne vem, najraje bi delala na radio, če bi bilo možno, ampak bomo videli, kako bo v prihodnosti z iskanjem službe in pa z samim zaključkom študija. Vsem študentom vse dobre želje in čim prejšnji zaključek študija. Za takrat, ko bodo diplome že v rokah, pa velja še želja, da bo pridobljeno znanje koristilo tudi kot doprinos razvoju Pomurske regije.